To je Nejc. In če zadnjič rešilci ne bi prišli pravočasno, potem se danes ne bi mogel ukvarjati z raziskovanjem. Zdravnik in psihiater sta mu svetovala, da naj se pri svojih aktivnostih omeji na življenjsko nenevarne. Zato se je sedaj lotil mlečnih kultur. Nejc, vem, da je ogabno, ampak pri tem delu se vsaj ne moreš poškodovati. Vse, kar moraš paziti, je, da ne poješ jogurta, pa da si zapisuješ vse rezultate, pa da so ves čas enaki pogoji. Pa dober, no, niti treba tok pogosto gledat. Kaj pa delaš? Kaj? Ne! To je sam navaden jogurt. Se to pa lahko piješ. Sorry, Nejc. Pozabil si hladilnik. Čaki mal. A je to plesen? Zakaj imaš travo v hladilniku? Pa to spoh ne bi smel biti modre barve. Nejc, to je ogabno. To spoh ni bil eksperiment. To je realno stanje v tvojem hladilniku. Fuj!